predstavil vam bom dosežek, s katerim se danes tu predstavlja Laboratorij za okoljske vede in inženirstvo. To je katalizator in proces za pretvorbo metana in ogljikovega dioksida v sintezni plin. Kot veste, danes več kot 90% energije in pa goriv prihaja iz fosilnih virov. Pri njihovem izgorevanju nastajajo velike množine CO2, ki se sproščajo v okolje, hkrati pa so zaloge fosilnih goriv na svetu omejene. Zato je bila naša aktivnost usmerjena v preiskovanje obnovljivih virov in ta obnovljivi vir, katerega smo preiskovali, je bioplin. Bioplin je zmes metana in ogljikovega dioksida, ki nastane pri procesu, ko mikroorganizmo v odsotnosti zraka razgrajujejo organske spojine. In danes se bioplin v veliki meri s procesom kogeneracije, ki je v bistvu sežig, pretvarja v električno in pa toplotno energijo. Mi smo pa razvili katalizator oziroma material, ki omogoča alternativno pot in sicer pretvorbo metana in ogljikovega dioksida v vodik in pa ogljikov monoksid. Ta material in pa proces smo tudi ustrezno intelektualno zaščitili. In zakaj se to sploh gremo? To se gremo zatega, ker sintezni plin oziroma sintetična goriva, katera se proizvajajo, imajo na trgu bistveno višjo ceno kot pa sam bioplin. Zdaj, če pogledamo trg bioplina, ta v zadnjih letih v Evropi precej hitro raste, približno 10% na leto in znaša približno 25 megaton ekvivalentov nafte. Kar se tiče trga sinteznega plina, ta je približno 58 milijonov ton ekvivalentov nafte, kar v evrih pomeni 14,5 milijard. In če bi četrtino bioplina proizvedenega v Evropi namenili za proizvodnjo sinteznega plina, bi lahko ta trg povečali za 7%. Zdaj, kaj je sploh naš produkt, kaj z njim lahko naredimo, je prašnat material na osnovi kovin prehoda, katerega karakterizirajo konkurenčna cena, enostavna sinteza in vsebuje strupenih elementov in pa žlahtnih kovin, hkrati je pa pri reakciji aktiven, stabilen, kar pomeni, da se tekom reakcije ne deaktivira, in pa selektiven, kar pomeni, da ne promovira stranskih reakcij. Zato naš izum je na Technology Readiness Level 4 in pa proces je zaščiten z EPO in pa PCT evropsko patentno prijavo. Zdaj, kako ta naš proces zgleda oziroma poenostavitev procesa, danes je uveljavljen način pridobivanja sinteznega plina, zato tvorimo vodno paro, iz zemeljski plin očistimo, jo v reaktorju kontaktiramo, nastaja sintezni plin. Naša varianta omogoča naslednje, da bioplin po ustreznem predhodnem čiščenju neposredno vodimo v reaktor. Prednost je to, da uporabljamo obnovljiv vir metana, da ne potrebujemo generatorja kisika oziroma pare, se pravi, tale del tele zgor, ki je črno barvan, odpade. Prav tako pa CO2 sodeluje v reakciji kot reaktant. Zdaj, če te prednosti povemo v številkah, približno 75% nižje emisije CO2-ja, manjša poraba energije za približno 40%, kar pomeni približno 15% pocenitev proizvodnje. Analiza trga je pokazala to, da so naši najprimernejši kupci proizvajalci industrijskih katalizatorjev in pa proizvajalci sintetičnih goriv, z nekaterimi imamo pogovore že v teku, z drugimi pa stike še navezujemo. Kakšni so pa dosedanji učinki? So zlato in pa srebrno priznanje na regionalni oziroma nacionalnem tekmovanju GZS, potem tudi, tlele se bo vsak čas pokazal, tretja nagrada letos v Londonu na Emerging Technologies Competition, ki nam je prinesla precejšno medijsko izpostavljenost, želja pa prodati patent oziroma licenciranje, bodi si direktno preko Kemijskega inštituta oziroma ustanovitve spin-offa. To bi omogočil prenos znanja iz teorije v prakso, prav tako bi omogočil pospešitev nastank trga fosilnih goriv oziroma tekoči goriv iz obnovljivih virov, pomeni za izumitelj in pa kemijski inštitut bil pa gotovo dodatni priliv iz teh virov. Hvala. Hvala doktorju Đinoviću.
Naj še enkrat vprašam, je mogoče kakšno konkretno vprašanje za prva dva govorca? Če ne bi morda jaz, gospod Pevec, vas vprašala, vaša rešitev kaže velik potencial za komercializacijo. A lahko mogoče poveste, s kom sodelujete na tej poti oziroma kako daleč ste? Ja, trenutno imamo največje sodelovanje z podjetjem Micronor iz Švice. Ti se ukvarjajo na področju industrijskih implementacij, se pravi, pokrivajo različne sfere industrije in dobavljajo posebne rešitve, vključujejo tudi optične, take kot so naše in po celem svetu. Torej, to je za eno sodelovanje v teku, drugače pa smo pravkar zaključili velik projekt z kanadskim partnerjem Fisojem, kjer smo delali, prav razvijali za njih optični senzor tlaka za merjenje krvnega tlaka. To je bilo sodelovanje dejansko že 7 let in za njih smo dejansko razvili najmanjši komercialno dobavljivi senzor krvnega tlaka. Tako da potencial je velik in v primeru razširitve in pocenitve signalnega procesiranja pričakujemo še veliko večje povpraševanje na tem področju. Potencial je verjetno velik tudi pri vaši rešitvi. Omenili ste že, da sodelujete s kom? Navezujemo stike, tako bom rekel, mi želimo predstaviti naš proizvod na tak način, da bodo te proizvajalce oziroma industrija, da bo videla potencial v tem, da bo tudi oni naredili svoje kalkulacije, ne, se pravi, a se jim ta zadeva splača in pa želimo to, da vidijo, da ta tehnologija ima prihodnost. Tako.